Hello, vrouwen, nu is mijn sambal, Romanes Romantici. Sicer obsedi imam tri romantike, ene šemanke, zaradi službenih obveznosti, drugače imam štir kerce, pa jaz sem zramenane. Hvala, Matej. Zasedba Romanes Romantici je nova na glasbenem prizorišču. Prvi nastop smo imeli januarja letošnjega leta, tako da pravzaprav nismo imeli kaj niti dosti vaj, če lahko temu tako rečem. Kako je prišlo do tega, da sem zbrala svoje člane? Dolgo časa sem prepevala pri ansamblu Braneta Klavžerja v glasbi oziroma po glasbi, ti je pa lahko hitro dolg čas, še posebej, če se s tem ukvarjaš toliko let. Poklicala sem fante, vprašala za sodelovanje in tukaj smo. Ne. Kaj bomo rekli? Gremo uno, jov. Bi? To je tvoja fora. En, dva, tri, štir. Jov, jov, zvede pa če bov.